No, to so mašine. Mašine, ki delajo vse, nepogrešljive, zanesljive, vsestranske in vzdržljive. Mašina, ki miksa meso za tatarca na starega leta, gnete testo za potice, buhtle, krofe, riba zelje, reže, stepa, drobi, izdeluje sladoled, skratka, ni da ni. Ja, multipraktiki, kuhinjski roboti, Gepl, Micka, vsa imena so blažje slišana, med drugim tudi to, citiram: "Prej bi svojega deda z bajto dala kot tato mašino." Multipraktiki so bili izumljeni v Franciji nekje v zgodnjih 60-ih, prav tako so se tam tudi razvijali v takšne mašine, kot jih poznamo danes. Nekje v 80-ih so se uveljavili tudi pri nas, ni bilo veliko modelov, a tisti, ki so bili, so še danes brez konkurence. Mesto kuhinjskega robota je na pultu in nikjer drugje, ker je namenjen dnevni uporabi, večkratni uporabi. Kako ga pa le najboljše izkoristiti in da vam bom čim dlje dobro služil, to je pa danes moja naloga. Gremo! Prva tehnika, ki jo multipraktiki oziroma kuhinjski roboti fenomenalno upravijo, je gnetenje testa. Pri gnetenju testa je multipraktik narejen tako, da se prvo dajo suhe sestavine v posodo in potem se dolije tekočina. Zakaj? Takšen nož, ki se najde v multipraktiku, če se da prvo tekočina not in potem moka, se bo testo navilo pod nož in to je zoprno za spucati, ko sam hudič. Je pa super, multipraktiki delujejo na principu reduktorja, bodi si je to jermen ali je to polž in zobčnik, zato je navor na samem nožu dosti močan, da lahko zagnete recimo testo za pico, kot ga bom naredil jaz danes. Suhe sestavine v posodo. Nekje do 500 gramov moke so narejene te mašine, malo boljše oziroma malo večje, tudi do 800 gramov, nekatere celo kilo. To poglejte navodila. Tako. Sol. Kvas. Ni ga treba predhodno vzhajati, ker ga tako hitro mašina zameša, da je tudi to ena prednost teh mašin. Pri tej tehniki bom uporabljal sluh. Boste videli. Naštimamo ga na najvišjo hitrost, ker je to težko opravilo in motor rabi vso moč, ki jo premore. Mašina se zalaufa. Poslušamo! Ko dobita zamolko zvok, je tekočine dovolj. Še nekaj sekund. Ne boste verjeli, testo je gotovo. Da je ta tehnika nam uspela, je znak čist nož in čista in nič pacasta posoda. Tako. Wow. Tako testo je pripravljeno samo še za vzhajanje in za nadaljno uporabo. Multipraktiki so poleg kvašenih test primerni tudi za ostala testa, kot je krhko testo, biskvitno testo, testo za rezance, biskvite, skratka vse vrste test. Med drugim tudi za ribano kašo. To je tisto, nedeljska južna goveja župa tam na Šporhetu. Pemtiš, rezanci, kje so rezanci? V takem primeru je multipraktik super, ker vam lahko naredi ribano kašo oziroma obrovašek v sekundah in to je to. Skratka, ko se dela ribana kaša, se vzame jajca in se jo stehta. Mimogrede, to mašino sem vzel iz 90-ih in ima tehnco, jaz ne vem, zakaj novodobne mašine nimajo. Ok, 55 gramov, če ima jajca 55 gramov, to pomeni, da damo 110 gramov moke. Tako, čist malo soli, malo olja in mašina se požene. Če želimo manjše frflce, se da na višjo hitrost. Če želimo večje frflce, se mašina nastavi na srednjo hitrost. Pomembno je, da se ribana kaša dela v sekundah.
ščetko. Frfljci so gotovi. Vkolikor želimo večje, dodamo še malo vode in tako kot sem rekel, na nizko hitrost. Multipraktiki so nepogrešljivi pri sekljanju. Z njim sekljamo zelenjavo za začimne mešanice, sekljamo krompir za polpete, čebulo za golaž, brez da bi zraven jokali. Skratka, vse, kar zahteva nož in desko in naš trud, te mašine naredijo namesto nas. Pri sekljanju majhnih količin, kot je recimo četrt čebule, en strok česna, košček korenčka ali samo šop peteršilja, se ravnamo tehnike, da vse spuščamo na delujoče nože. To pomeni, da aparat prej vključimo. Zakaj? Nož je tako oblikovan pri večini multipraktikov, da ustvari zračni obroč, ki kroži po posodi in ko živilo pade noter čez potiskač, ga leta v zraku na suho obdela in tudi recimo čebula ne bo spustila soka in potem grenila pri praženju. Pa da to mi kar pokažemo. Za en strok česna čisto enakomerno nasekljan. Tako, isto se ponavlja z vsemi ostalimi stvarmi. Tako. Vkolikor se želi še bolj na fino nasekljati, se samo postrgajo stene posode in aparat se ponovno požene. To je bilo sekljanje majhnih količin. Ko pa hočemo naenkrat večje količine nasekljati, pa se prvo vse nadeva v posodo, vse zapre in zdaj v pulznih korakih nasekljamo. Tako, to je super, recimo res za domače začimne mešanice. Zdaj v tem primeru, če bi dodal še pa kuhan krompir, začimbe, vrelo vodo, pa ga spet malo pognal, imate pa hitro blanširano juho. No, ko pride pa do ribanja in rezanja, imajo pa multipraktiki kuhinjski roboti monopol. Ribamo, režemo praktično vse. Mogoče ena taka bolj tehnična stvar pri nakupu velja. Tiste mašine, ki imajo cele ribalno-strgalne plošče kovinske, veljajo za boljše mašine. Tiste, ki imajo plastične, recimo ta je takšna, je plastična, pa se potem to not pa ven lahko menjuje za ribanje, strganje, so manj kvalitetne. Potem je tudi tako, to se vzame ven, noter se da tako zvani adapter. Eni imajo okroglega, eni imajo tako za nataknati in to je to. Pri plošči, kadar so solzice navzgor, mašina riba. Kadar je plošča, torej ta nož za rezati, mašina reže. Torej, režemo. Eno tehniko, ko je ful fajn vedeti zlato pravilo za vse multipraktike, mi debelino reza, kljub temu, da imajo eni različne debeline, uravnavamo z pritiskom. To pomeni murka, kumarca. Bolj, ko se pritisne, bolj bo debela. Manj, ko jo pritisnem, bolj bo tanka. Za zelje velja isto. Edino, kar je, liste si zvijemo, recimo za solato, ti zdaj res tako tanko. Zvijemo v zvitek in mora tako obstati. Mašino poženemo in če res hočemo tanko, čist na rahlo pritiskamo. Če hočemo debelo, pritisnemo do konca. Ena stvar, pomembna stvar, vedno se opazuje, koliko je že naribanga, zrezanga v posodi. V nasprotnem primeru, če je vsega preveč, bo ploščo dvignil in bo tu vam porajsal pokrov oziroma ga bo uničilo. To je res treba biti previden. Ko se plošča obrne,
mašina riba. Ribamo korenček, naprimer. Tu sta dve tehniki. Če hočemo kratke rezančke, se reže vertikalno. Če hočemo dolge, torej podolgovate, dolge rezance, režemo linearno, vodoravno. Pri tehniki ribanja jabolk, če nočemo lupiti jabolk, jih damo z lupino navzgor in lupina bo ostala na pokrovu. Če pa hočemo zribati z lupino v red, damo z lupino navzdol. To so ena taka zlata pravila. Potem pa imamo ribanje sira. Za sir je tako, veliko multipraktikov je bilo že uničenih zaradi tega, ker ko ribamo sir, ga preveč pritiskamo. Sir mora zelo narahlo iti čez samo ploščo, če ne se mašina preveč matra in zaradi napora pogon pokne. Z občutkom. Ko smo čisto pri koncu, malo pustimo, ugasnemo. To je recimo za pico. To se vedno naredi na vseh multipraktikih na vrh. No, ampak ta nariban sir, ne to. To je majka božja. Zdaj pa še zadnja pogruntavščina. Veste, kaj je to? Zmrznjena piščančja prsa. Morajo biti zmrznjena. Nastavimo jih lepo v potiskač in ponovno z občutkom pritiskamo. In ko jih bomo spražili, bojo ko faširana. Torej, če nimamo doma flash mašine, si lahko z multipraktikom na velike solzice zmrznjena piščančja prsa naribate, tako da bi bila sfaširana. To je pa od ribanja vse. Mletje. To je še ena funkcija, ki jo multipraktiki upravljajo zelo dobro. Danes bom mlel orehe, vi lahko meljete lešnike, čokolado, trd sir, eni celo zmeljejo mak, sladkor, skratka, take zadevšne. Pri čokoladi, ko je trda, jo le se dobro nalomi, da se ne poškoduje pogon. Recimo zdaj, ko imamo orehe, to so masni, ne? In zraven bom dodal čisto malo drobtin, lahko se doda sladkor, to bo pač potegnalo maščobo na sebe in rezultat bo ful boljši. Meljemo v pulznih. Tako, to so nekoliko bolj na grobo zmleti. Seveda, če hočemo bolj fino zmlete, samo še dvakrat ponovimo. In to je že dovolj. Če bi zdaj predolgo mleli, bi se že začela delati pasta. Multipraktik pa seveda melje tudi meso. Ena tehnika je pri meso, ki je boljša in za multipraktik, in za sam rezultat, in to je, da je meso rahlo namrznjeno. Rahlo, ne preveč, ker to potem spet lahko poškoduje pogon. In pomembno je, da odstranimo kite, ker tiste kite se navijajo okoli noža in to je pogreb. Spet meljemo, najboljše v pulznih korakih, da lažje obvladujemo samo mletje. Tako, ko se dela kepa, seveda je meso enakomerno nasekljano. Super!
Kaj pa to? Začimbe, sol, poper in na žar pa je burger. Now the fun part. Stepanje. Stepanje je tudi ena stvar, ki jo multipraktik dobro opravi. Stepamo lahko z navadnim nožem, zraven ob določenih multipraktikih pa pridejo tudi prav nastavki, kot so metlice. Jaz danes stepam z nožem. Stepal bom 0,5 masno mleko, to je tista voda, ki mu rečemo mleko. Zakaj 0,5? Zaradi tega, ker bolj ko je masno mleko, maščoba je težka, težje se bo stepl. Tako, verjeli ali ne, smetana iz mleka je gotova. Pomembno je samo, da damo mleko prej za 1 uro v zmrzovalnik, da te mlečni kristali malo zakrknejo in tako se potem stepe. To lahko zdaj naprej uporabimo za kapučine, za neke stvari, ker potem s časom se to spet utekočini, ker nima maščobe, ampak za sproti je fenomenalna. Ravno zaradi tega, ker nima toliko maščobe, si lahko privoščim, da dam noter zraven nekaj kislega za okus. Bodisi je to zdaj sok pomaranče, celo limono bom stisnil noter. To je v bistvu tisto, da da malo tega dobrega okusa in tiste kislosti in svežine. Tako, za vezivo in kremoznost se da lahko banana. Saj še vedno je tehnična predstavitev multipraktika, ampak tako je fajn delati s tem mašinam, ker so res simple in zmogljive. Zdaj dam zraven še zmrznjene borovnice. Pa še nekaj jagodičev je zmrznjenega. In pa med. Date kako drugo sladilo, lahko date tudi sladkor. In zdaj mašino spet poženemo. In to je vsa umetnost. Oh my god, koliko je dober. Mletje trdih sestavin v multipraktiku. Gre, a le, če vklopimo naše možgane pri nakupu samega aparata. Pomembno je, da kadar aparat kupujemo, pogledamo, da se nož drži v enem delu. Tisti, ki imajo rezila, ki se lahko iz pogonske gredi menjujejo, samo zato, da so kompaktni, niso tako dobri kot ti, ki se držijo v enem kosu. Pomembno je, iz kakega materiala je posoda, to se splača pozanimati. Kak polikarbonat je super, BPA free je super, navadna plastika je lomljiva. Pomembno je tudi to, naj nas ne zavede. Močnejši multipraktik ne pomeni kvalitetnejšega multipraktika. Bolj je pomembno, kaj je od kvalitetnega v samem pogonskem tem delu oziroma aktivnem delu. Pa da kar začnemo. Zmrznjene jagode. Nekje do 500 gramov zmrznjenih jagod bi skoraj vsak multipraktik moral zmleti. Seveda ne tiste gromozanske iz ominga vrta, ampak neke normalne velikosti sigurno. Drugače si ne zasluži naziva kuhinjski robot. To zmeljemo v kašo. Uporabimo najvišjo hitrost, ker bo motor potreboval tudi največ moči. Aparat primemo, tako, suvereno in ga vklopimo. Ko preneha ropotati po posodi, to pomeni, da je sesekljano zmleto. Zdaj to se bo naredil en hitri sladoled, spet ena sladica za nenapovedane goste. Banana, med, lahko se da tudi smetana, vkolikor v družini ni kakšne laktozne intolerance. In to zdaj zmešamo. Vmes sam takle poberemo po posodi. To je ena taka stalnica pri multipraktiki, sploh če delate take stvari, ki so bolj kremnih konsistenc.
in ko sem rekel sladoled, sem res mislil sladoled. Z multipraktikom, dobrim multipraktikom, itak da se da. Vzdrževanje multipraktika prav tako ni težka stvar. Kar se tiče rezil, rezalno-strgalnih plošč, podobnih zadev, tu in tam pomivalni stroj seveda kamot, a dlje, ko se bodo brala na roke, dlje bodo ostala ostra. S posodami je isto, dlje časa, ko bomo brali na roke, dlje časa bodo držale, je pa pomembno, da recimo takele zatičke, ki dajo kontakt motorju, to so te varnostne zaščite, da pazimo na njih, zato ker če se to odloži na tla, s tem zatičkom ven, to pokne in pol mašina ne dela. Pri enih modelih pa so ti rezervni deli težko dobavljivi. Kar se tiče motornega bloka, ni zahteven, mokra krpa vsake toliko časa in pa te odprtine za zračenje na obeh straneh oziroma tam, kjer jih vaš multipraktik ima, da se redno čistijo, da ne pride do pregretja motorja. To je pa vsa umetnost. Kot sem rekel, multipraktiki res niso zahtevni stroji. No pa naj še kdo reče, da multipraktiki oziroma kuhinjski roboti niso nekaj najboljšega, kar lahko tehnologija ponudi na kuhinjski pult. Itak da so. Pomembno je samo pravilna nega, pravilna uporaba, pravo znanje. Pri nakupu novega multipraktika kupovati z glavo, ne z očmi. In to je to. Multipraktik je bil in bo kralj kuhinje. Dober tek. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak da se da.